Lepo pozdravljeni. Danes je potekala novinarska konferenca Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, na kateri so predstavili priporočila zavarovanim osebam za uporabo evropske kartice zdravstvenega zavarovanja in urejanje zdravstvenega zavarovanja pred odhodom na počitnice v tujino po preklicu epidemije COVID-19. Poglejmo nekaj utrinkov. Prvi nasvet absolutno je, da si pravočasno uredijo ustrezno zavarovanje. Kar se tiče evropske kartice, je dobro, da se naroči kakšen teden dni pred odhodom. Sedaj je to zelo enostavno omogočeno z poslanim SMS poročilom oziroma z obiskom naše spletne strani. Tako jo uredi več kot 80% vseh zavarovanih oseb. Enako želimo tudi sedaj ali pa pozivamo zavarovance, da je čim manj osebnih stikov, da uporabijo te tehnične poti. Sicer je pa dobro, da pred odhodom v tujino pogledajo veljavnost obstoječih evropskih kartic. Na njih je napisan datum veljave, namreč poleti navadno poteče večina takšnih kartic. V letošnjem letu predvidoma bo poleti poteklo 260 tisoč kartic. Sama kartica sicer velja eno leto, to je za večino zavarovancev, razen za upokojence in njihove družinske člane, se pravi otroke, velja celo do 5 let. Kar se tiče odhoda v države članice Evropske unije, Evropskega gospodarskega prostora in Švice, je zelo pomembno, da nujne oziroma potrebne zdravstvene storitve koristite pri izvajalcih, ki so del javne državne zdravstvene mreže. Tukaj boste z evropsko kartico dobili tudi vse potrebne storitve. Podobno je v državah, s katerimi so sklenjeni meddržavni sporazumi, se pravi Bosna in Hercegovina, Srbija, Črna gora, Makedonija in celo daljna Avstralija. Vendar je tam obseg vezan na tako imenovane nujno zdravljenje oziroma nujne zdravstvene storitve. V ostalih državah, kot na primer poleti popularne Turčija, Tunizija, Egipt in tudi ZDA, pa evropska kartica ne velja. V tem primeru pa morate storitvi plačati sami in povrnitvi v Slovenijo vam povrnemo v višini cene, kot bi storitev stala v Sloveniji, seveda, če gre za nujno zdravljenje. Barbara Zobec odstopa od kandidature za ustavno sodnico. Kot je zapisala v izjavi, ki jo je posredovala v državni zbor, dobro ve, da ne bo ustavna sodnica, saj te voli politika. Takih sodnikov si politika ne želi, sama pa tudi nikoli in za nobeno še tako visoko ceno nisem pripravljena odstopiti od svojih načel, je povedala. Zobčeva je navedla, da se je za kandidaturo odločila v prepričanju, da bi znanjem, izkušnjami in ugledom, ki si jih je pridobila v 35 letih sojanja, lahko prispevala k utrditvi ustavne demokracije in varstvu človekovih pravic. Verjela je tudi in še vedno verjame, da bi kot ustavna sodnica pripomogla k bolj uravnoteženemu ustavnemu sodišču, predvsem z vidika razmerja med teorijo in prakso. Kdo bi si mislil, da bodo nezakoniti migranti postali problem tudi za kočevske Rome, za katere je znano, da so še posebej predrzni, policija pa ima z njimi velike težave, saj so še nedolgo nazaj polnili rubrike s črno kroniko. Toda tokrat je zgodba obratna. Romi so postali žrtev ilegalnih migrantov, na policijski postaji pa so se znašli kot oškodovanci. Kot smo izvedeli, so policisti včeraj proti večeru sprejeli večjo skupino ilegalnih migrantov, eden izmed njih pa je Romom iz Kočevja ukradel kombi, ki ga je policija kasneje tudi našla. Našli so tudi storilca kaznivega dejanja, ki pa so ga morali identificirati Romi na policijski postaji. Zoper storilca bo po pošti poslana kazenska ovadba. Tožilec je namreč zavzel stališče, da si je ilegalec kombi le izposodil in ga ni poškodoval. Zato bo kaznovan kar preko obvestila po pošti. Željo po zaprtju trgovin ob nedeljah so državljani že pred leti izrazili na referendumu, zaposleni v panogi, pa že leta opozarjajo, da bi morala biti nedelja tudi zanje prost dan. Premier Janez Janša je napovedal, da bodo trgovine z izjemo nujno potrebnih izjem ob nedeljah zaprte. A zaprtju trgovin ob nedeljah nasprotujejo mali trgovci. Zato je Trgovinska zbornica Slovenije danes predstavila pogled slovenskih trgovcev za nedeljsko delo. Kot prvo dejstvo smo navedli, da je v tem trenutku popolnoma iz strateškega vidika za slovensko gospodarstvo neprimeren čas. Slovenija, pa ne samo Slovenija, cela Evropa pravzaprav drsi v krizo, gospodarska rast je ohlajena,
Število brezposelnih na zavodu za zaposlovanje po zadnjih ocenjenih majskih podatkih je že čez 90 tisoč. Skratka, vsi ti elementi so elementi krize in menimo, da v teh kriznih razmerah bi morali vsi deležniki v Sloveniji, to se pravi in gospodarstvo, in sindikati, in politika stopiti skupaj in vso svojo miselnost, vse svoje ideje usmeriti v oživljanje gospodarstva, v gospodarsko rast, ne pa v slabšanje pogojev poslovanja, kot bi se zgodili za trgovino, če bi le te ob nedeljah zaprli. Kolektivni pogodbi trgovine je dogovorjen 100% dodatek za nedeljsko delo in veliko naših zaposlenih dejansko želi delati ob nedeljah. Kolektivna pogodba tudi zelo natančno določa dodatke in pa omejitve dela ob nedeljah. Mislim, da pri tem moramo povedati tudi to, da če teh nedelj ne bo, bodo naši kupci, bomo razočarali, bodo odhajali drugam. In pa tudi naši študentje, ki so radi delali ob vikendih, bodo izgubili delo. Za zaprtim trgovino v nedeljah pada promet, pojavlja se vprašanje likvidnosti, ne nazadnje tudi presežek delavcev. Napoved odpuščanja 120 zaposlenih v upravljavcu ljubljanskega letališča Fraport Slovenija je svobodni sindikat Aerodrom Ljubljana šokirala. Vodstvo je še nedolgo nazaj razlagalo, da bo skušalo s pomočjo državnih ukrepov prebroditi krizo brez trdih odpuščanj, so navedli. Od vodstva zato zahtevajo opustitev namere in takojšen socialni dialog. Kot so sporočili v sporočilu za javnost, v sindikatu je Fraport Slovenija od 13. marca pa do konca maja izkoristil bogato državno podporo. Država je od 13. marca do konca maja krila vse stroške dela do višine povprečne plače okoli 1750 evrov za delavce poslane na čakanje na delo in za delavce, ki so bili doma zaradi višje sile, so spomnili. Podjetje tako z delavci ni imelo veliko stroškov, so prepričani. V ponedeljek so opravili 814 testiranj na novi koronavirus. En test je bil pozitiven, je razvidno iz podatkov, ki jih je na Twitterju objavila vlada. Ni pa v ponedeljek umrl noben bolnik s COVID-19. V bolnišnični oskrbi je 6 bolnikov s COVID-19, domačo oskrbo v nedeljo niso odpustili nobenega. Skupno je bilo v Sloveniji tako doslej potrjenih 1486 primerov okužbe, število umrlih z novo koronavirusno boleznjo ostaja 109. Pri novem potrjenem primeru gre očitno za okužbo pri enem od bolnikov na gastroenterološkem oddelku jeseniške bolnišnice, kjer je delala medicinska sestra, pri kateri so okužbo potrdili prejšnji teden. Bolnika so, kot so v bolnišnici pojasnili danes, odpeljali na infekcijsko kliniko UKC Ljubljana. Nad severno Italijo in Balkanom je plitvo območje nizkega zračnega tlaka. Od severne Evrope do Sredozemlja se razteza vremenska fronta, ki vpliva na vreme pri nas. Z vetrovi južnih in vzhodnih smeri priteka k nam zelo vlažen zrak. Danes in jutri bo spremenljivo oblačno, s pogostimi plohami in nevihtami. Danes bo sprva oblačno, padavine se bodo razširile tudi na del vzhodne Slovenije. Popoldne se bo oblačno strgala, pojavljale se bodo krajevne plohe in nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 23 stopinj Celzija. Ponoči bodo predvsem na zahodu še možne posamezne plohe. Po nekaterih nižinah bo nastala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 14 ob morju do 16 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s plohami in nevihtami. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 23 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Bodite z nami tudi ob 17. Lep pozdrav.